Kako ločujemo odpadke? Prižig kope v Zloganjah. Začetek 41. Dolenjskega knjižnega sejma. Lepo pozdravljeni. V novomeški komunali že 20 let ozaveščajo uporabnike, da je ločevanje odpadkov na izvoru nujno. V vseh 8 dolenjskih občinah, kjer zbirajo odpadke, so izpeljali že številne akcije. Zdaj so naredili korak naprej. Pred dnevi so skupaj s pristojnimi inšpektori začeli akcijo pregledovanja vsebine zabojnikov za odpadke. Prvi izsledki so resno zaskrbljujoči. Začeli so v največji novomeški krajevni skupnosti, to je Drska. To, kar vidite, je vsebina zabojnika za mešane komunalne odpadke na ulici Slavka Gruma, ki nesporno dokazuje, da skoraj vse, kar je v zabojniku, van ne sodi. Prvi zabojnik, ki smo ga obrnili, torej mešani komunalni odpadki, oziroma preostanek odpadkov, že zdaj ugotavljamo, da je približno samo nekje 20% tistih odpadkov, ki v ta zabojnik sodi. Akcija je v prvi vrsti namenjena ozaveščanju o pravilnem ločevanju odpadkov, se pa postavlja vprašanje, zakaj občani tega v praksi dejansko ne počnejo. Nimamo odnosa do okolja in na to gledamo preveč tako mačehovsko. Kot družba pa preveč podcenjujoče gledamo na vprašanje varovanja okolja, še dodaja direktor. V zadnjem času sicer beležimo do 50% ločeno zbranih odpadkov, kar je pa še seveda veliko prostora za napredovanje. Saj je cilj izločiti čim več primernih odpadkov, ki bodo potem uporabni za kakovostno predelavo, še dodaja Štukelj. V komunali Novo mesto opažajo, da se je vsebnost neustreznih odpadkov v zabojnikih izrazito povečala. Zagotovo več kot 70% teh mešanih, sedaj pomešanih komunalnih odpadkov sodi v rumen zabojnik, kjer je embalaža, različne vrste embalažnih materialov. Potem seveda nekoliko manjši delež papirja. Akcijo nadzora izvajajo v sodelovanju z medobčinskim inšpektoratom. Na podlagi ocene dejanskega stanja o pravilnosti ločevanja pa bodo skupaj pripravili tudi ustrezne sankcije. Zaskrbljujoče razmere v prvem nadzoru so novomeško komunalo spodbudile, da bodo še bolj intenzivno prisotni na terenu ter skupaj z inšpektori preverjali in ozaveščali občane. Pravilno ločevanje odpadkov na izvoru je namreč edina pot, če želimo v prihodnje naravo ohraniti kolikor toliko neokrnjeno. V krški občini pa so v zadnjem obdobju posvečali skrb urejanju pokopališč in obnovi mrliških vežic. Na Raki so zgradili novo in te dni zaključili z deli. Krajani so dokončanje novega poslovilnega objekta težko pričakovali, saj je bilo v času gradnje slovo od pokojnikov na Raki iz domače hiše, tako kot nekdaj, ali iz farne kapele. Vežica je danes nujen objekt, zato jih obnavljajo. Ne samo v mestu Krškem, ampak tudi v Podbočju, potem Brestanici, tudi v Leskovcu in sedaj seveda tudi na Raki je bilo narejeno kar nekaj na poslovilnih objektih. Ta objekt konkretno je bil začet lansko leto, nekje poleti, sedaj dokončan. Sicer pa je bila investicijska vrednost tega objekta 373 000 evrov, od tega 90 000 evrov prispevala krajevna skupnost sama, ostalo pa občina. Dela so obsegala rušitev obstoječe prvotne mrliške vežice, uritev platoja, priključitev na državno cesto in pa obzidje, kar nam ga je še ostalo za dokončati. Poslovilni objekt ima tudi poslikavo. Na steni je freska in sicer izvedel jo je Alojz Čemažar. To je stara tehnika z rezanjem ometa v več plasteh in v različnih barvah. Zelo trajni spomin bo to. Včasih so izven občinskega središča z vežicami upravljale krajevne skupnosti. Uporabnine marsikje niso zaračunavali, pač pa so morali svojci poskrbeti zgolj za čiščenje prostorov. Zdaj zaradi novosti v zakonu, ki obravnava pogrebno dejavnost, to ni več možno. Težava, ki je pri tem nastala, namreč do sedaj so večino imele to na skrbi same krajevne skupnosti, je pa v tem, da zakon zahteva tudi posebno licenco za tistega, ki upravlja to dejavnost. Tako da dejansko krajevne skupnosti same več ne morejo upravljati s pokopališči in so jih dale v upravljanje občini. Ta pa koncesionarju za pokopališko službo. V krški občini je to družba Kostak. Straški občinski svetniki so pred časom sprejeli zaključni račun občine Straža za leto 2017.
V letu, polnem izzivov, jim je uspelo zaključiti več pomembnih naložb. Tako straški župan kot občinska uprava so zaključnim računom za minulo leto zelo zadovoljni. Uspeli smo v preteklem letu izvesti veliko investicij. Teh je bilo za okoli 2 milijona 800 tisoč evrov. Od teh je večje investicije zajemajo hidravlične izboljšave, gradnje gospodarske javne infrastrukture v gospodarski coni Zalog, pločnik Podgora. Poleg tega so posodobili športni park pri osnovni šoli in izpeljali še nekaj manjših naložb. Zadovoljni smo tudi zato, ker smo uspeli zmanjšati stroške delovanja občine, namreč vsako leto pri zaključnem računu delamo primerjavo na pretekle račune, tako da smo napram lanskemu letu zmanjšali te stroške za približno 10%. Realizacija lanskega proračuna je bila dobrih 125% glede na zaključni račun leta 2016. Realizacija proračuna se pozna na področju investicij, namreč celotni proračun smo realizirali v višini nekaj manj kot 4 milijone 800 tisoč evrov, seveda pa je bilo tukaj tudi precej nepovratnih sredstev. Lani se niso zadolžili niti za evro, ob tem pa so uspeli odplačati tudi 40 tisoč evrov dolga. Sobotni slovesni prižig v minulih tednih pripravljanja oglarske kope je na vaško igrišče v Zloganjah privabil skoraj da vso vas, številne nekdanje vaščane in tudi obiskovalce od drugod. Čeprav je ogromno dela že za njimi, pa jih zdaj čaka še nad vse zahtevno dvotedensko kuhanje oglja. Po stoletni tradiciji je čast prižiga oglarske kope pripadla nežnejšemu spolu. Letos je bila to direktorica tamkajšnje občinske uprave. In moram reči, da sem res zelo počaščena in glede na to, da moram prinesti srečo, jaz vem, da jo bom, zato da bo veliko oglja, ker nas čaka lepo poletje in rabimo ogromno oglja za piknike. Sloga, ki jo v zadnjih letih kažejo in živijo Zlogančani, pa tudi njihova dobrodelnost, letošnji izkupiček od prodaje oglja bodo namenili izboljšanju požarne varnosti v vasi, sta svetel zgled v celotni občini, podarja tamkajšnji župan. Jaz upam, da bo to trajalo še dolgo, da bo ta svetozgled se prenašal tudi na druge vasi. Jaz še zmerom ocenjujem, da v občini Škocjan je dobra klima, da se ljudje povezujejo. Brez fantov in deklet tega ne bi uspel. Tako da skup držati pa pomagati si, to pela naprej. In skupna moč nekaj velja. Še pred slovesnim prižigom so se Zlogančani posebej zahvalili oglarskemu mojstru Martinu Juršiču in sovaščanu Jožetu Mikušu za vso požrtvovalnost. Zaradi službenih obveznosti ostalih, kuhanje oglja v dopoldanskem in popoldanskem času večinoma poteka pod njegovim nadzorom. Ja, ona stran nam nekaj nagaja, pa ne vemo zakaj. Verjetno zaradi vetra, ker tam na gore lukne in malo potegne in hitrej gori. Tako da moramo na ustran fej svilati. Vsaka jim čast. Ne? So zelo poslušni in vidim, da imajo tudi navdih za take stvari in zgleda, da bo to tradicionalno. Ne? Lansko leto so oglje kuhali 16 dni, tudi letos bo brško nepodobno, a z dežurstvi ne bo težav. Seveda bomo dame na straži, jaz že pričnemo ponedeljek, dnevna. Evo. Imamo seznam, kjer se bomo vpisale in seveda bomo straže, suvereno moškim. Prve vreče knobljaharevega oglja, letos ga pričakujejo približno 4 tone, bo mogoče kupiti v času praznovanja občinskega praznika. Dolenjski knjižni sejem je knjižni sejem, ki ima najdaljšo neprekinjeno tradicijo v Sloveniji. Že 41. po vrsti so včeraj odprli v galeriji Krka, do konca tedna pa vabi vse ljubitelje pisane besede in umetnosti, da si ogledajo presek lanskega knjižnega leta. Ob odprtju sejma sta bila gostja omizja o jeziku jezikoslovec Kozma Ahačič in igralka Milena Zupančič. Mislim, da imamo Slovenci zelo dober odnos do jezika. Konec koncev se to kaže v tem, kako veliko uporabljamo različne spletne priročnike, kako popularna je postala slovnica. Jaz mislim, da oni da dejansko opravljajo nalogo, ki jo je zadnja leta, zadnjih rok, rečeva kar 20 let, ali kako recimo televizija popolnoma zanemarila, pobebavila ljudi. Ne? Tle pa vendarle ljudje imajo priliko, da tudi kaj preberejo.
Dogodek so skupnimi močmi priredili Kulturno-umetniško društvo Krka, Mestna knjigarna Mladinska knjiga Novo mesto in Knjižnica Mirna Jarca Novo mesto. Koncept sejma se razlikuje morda od ostalih, kjer je knjig morda po številu neprimerno več, vendar je naš koncept pravzaprav predstaviti samo aktualne knjige, tiste knjige, ki so išle v tekočem letu. Knjižni sejem, ki ga bodo v naslednjih dneh popestrili še s tremi zanimivimi dogodki, je pri dolenjskih ljubiteljih knjige zelo priljubljen. Mislim, da je osnovna naša iskrenost in to je poziv k branju, poziv k znanju, neke temeljne vrednote, v katere verjamemo že vseh 41 let. Na Dolenjskem ima Mendele teden cvička daljšo tradicijo kot dolenjski knjižni sejem, kar je dokaz, da gre za odličen dogodek. Na parlamentarnih volitvah, ki bodo v nedeljo, bo na listi socialnih demokratov v Trebanjskem volilnem okraju kandidiral župan občine Mokronog Trebevno Anton Maver. Maver zagovarja medobčinsko sodelovanje, zato bo podpiral tiste projekte, ki bodo pomenili izboljšanje kakovosti življenja prebivalcev občin Trebnje, Mirna, Šentrupert in Mokronog Trebevno. Predvsem na področju cestne in športne infrastrukture, humanitarnih organizacij in prostočasnih dejavnosti. Kot poslanec se bom zauzemal tudi za urejeno javno zdravstvo in javno šolstvo, za zagotavljanje boljših, predvsem prostorskih pogojev na področju šolstva. Prav tako bo kot poslanec spodbujal pripravo programov in vsebin, s katerimi bi bili v naslednji finančni perspektivi še uspešnejši pri črpanju nepovratnih evropskih sredstev. Na zaključnem predvolilnem srečanju na letališču Prečna so predstavniki mestnega odbora Desus Novo mesto izrazili prepričanje, da bo imela dolenjska prestolnica poslanca iz njihove stranke. V volilnem okraju 3 Novo mesto center za poslanko kandidira Vesna Dragan. Sem predstavnica mlajše generacije Desusa. Predvsem se zauzemam za sodelovanje, medgeneracijsko sodelovanje in močno in prodorno dolenjsko. V drugem volilnem okraju, to je Novo mesto okolica, pa kandidira Dušan Pavlič. Pred nami je čas volitev in ljudje imamo enkratno priložnost vplivati na našo bodočnost. Na bodočnost, ki vpliva na vse generacije. Starejše, mlajše in aktivne. Srečanja se je udeležil tudi znani slovenski glasbenik Lado Leskovar, ki tudi sam kandidira v Ljubljani. In nabijam za Desus. Desus je edina prava organizacija za nas. V novomeškem Desusu pričakujejo na volitvah dober rezultat, zato verjamejo, da bo Novo mesto in Dolenjsko v državnem zboru prihodnja 4 leta zastopal njihov kandidat. Ob tem še informacija, da bodo volišča za tiste, ki želijo predčasno oddati svoj glas, odprta do četrtka do 19. ure. Hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.